tudi s tem podpisom naredimo še enega od številnih korakov, ki jih lahko rečem kar razvoju sodelovanja za mestno občino Ljubljana peljemo naprej. Gre za to, da smo se bili sposobni začeti intenzivno stalno dogovarjati, da smo pripravili tudi načrt projektov in načrt sodelovanja za mestno občino Ljubljana, da gledamo na Ljubljano kot na prestolnico, ki je po eni strani tudi administrativno središče, in da vidimo, da imamo celo vrsto možnosti, da enostavno ob tem, ko razumemo interese mesta in interese države, najdemo variante, ki niso zgolj enostransko financirane, ampak kako en drugemu vsak po svojih močeh pomagamo, da bomo bolj učinkovito delovali z vidika države za državljane in hkrati ponudili občanom bolj kvaliteten servis. Ta podpis, ki smo ga danes naredili, bo naredil točno to. Država bo svoje upravne storitve locirala v Ljubljani samo še na dveh lokacijah. Na teh dveh lokacijah pa bodo občani lahko dobili vse storitve na enem mestu, hkrati pa bo lahko tudi mestna občina svoje administrativne zadeve bolje organizirala in zato bomo vsi skupaj bolj učinkoviti. Z dialogom pa nadaljujemo, z razumevanjem, spoštovanjem, tako kot do sedaj, jaz se ga veselim tudi v prihodnje. Najlepša hvala.